Pred par meseci sem izdal svojo tretjo monografijo, vezano na zgodovino Sežane, in glede na ta čas korona osamitve, ko knjigo ne morem predstaviti na običajen način, uporabim za to internet. Gre za knjigo z naslovom Sežana Karel von Schaffer v odsevu cesarskega blišča. Naslov knjige z omembo cesarskega blišča verjetno zazveni nekako pravljično, vendar je vsaj v enem delu Schafferjevo življenje tudi v resnici bilo takšno. Domačinom je ime Karel Schaffer danes skoraj ali povsem neznano. O njem je bilo v Sežani malo zapisanega in še to z veliko napačnih podatkov. Se pravi, bilo je malo raziskanega. Ker je bilo pred mojo knjigo objavljenega, je šlo za povzetke, predvsem iz ciklostiranega zvezka Zgodovinski mozaik Primorske pokojnega monsignorja Albina Kjutra. To sicer nadvse zanimivo branje, žal zvoni velikokrat zgolj na ljudskem glasu, ki pa vemo, kako je ta prepuščen brezmejni domišljiji. Po letih napačnih navajanj je celo z argumenti težko popravljati iznakaženo sliko. Prepustiti, da se vsi drobne napake nadaljujejo, bi bilo sicer najlažje, ampak zelo narobe. Da preidem h konkretnejši predstavitvi. Karel Schaffer se je rodil v Sežani leta 1831 v hiši, kjer je danes zdravstveni dom. Zanimivo, da je bila že takrat, v času Karlovega rojstva, v tej stavbi zdravniška ambulanta. Vse kaže, da se je ravno tu začelo sežansko zdravstvo. Karlov oče Lorenz je bil namreč pred 200 leti v Sežani okrajni zdravnik. V knjigi opisujem družino Schaffer, predvsem pa Karla. Opravil sem številne raziskave arhivskih gradiv, zajamem pa tudi vse ostalo, kar sem lahko koristno uporabil. Tako Karlu v knjigi sledimo od otroške dobe, skozi celotno kariero pomorščaka ter družinskega človeka, moža in očeta, vse do njegove smrti v starosti 72 let v Sežani leta 1904. Ne samo kot pomorščak, tudi kot človek je doživel vse razburkanosti življenja, ki so bile v njegovem primeru še posebno drugačne od tistih običajnih. Pomorska kariera je opisana od začetka, ko je bil pri 18 letih mornariški kadet, navezan sva napredovanja, približno pol delovne dobe je bil kapitan mnogih vojnih ladij Avstro-Ogrske mornarice, pa ravnatelj Cesarsko-kraljeve pomorske akademije, poveljnik vojne luke v Pulju. Časno se je povzpel vse do kontradmirala in celo do prejemnika plemiškega naslova. Gotovo gre za osebnost, katere kvalitete je cenil ne samo Habsburški dvor, kjer je prejel več visokih odlikovanj. Dobil je tudi več mehiških cesarskih odlikovanj, pa celo dve od papeža, od kraljev in cesarjev drugih dežel, precej na široko v geografskem smislu. Celo orden Otomanskega cesarstva, pa Grškega kraljestva in orden belgijskega kralja Leopolda. Pri naštevanju odlikovanj sem omenil tudi Mehiko. Prav to obdobje drugega mehiškega cesarstva, ki je sicer trajalo vsega par let, je v Schafferjevem življenju odigralo najpomembnejšo vlogo in ga še posebej zaznamovalo. V nekaj stavkih omeni verjetno večini znano zgodovino tega cesarstva in z njim povezanega cesarja Maksimiliana, ki je bil brat nam tako splošno znanega cesarja Franca Jožefa. Nadvojvoda Maksimilian Habsburški nam na tem koncu domovine še najbolj zazveni po tem, da je bil lastnik gradu Miramar, ki se nahaja tu v naši neposredni bližini, kjer se, če tako rečem, krast dotakne morja. Schaffer je kot že izkušen pomorščak visokih kvalitet dobil od Maksimiliana pomembno vlogo, imenovan je bil za kapitana cesarske jahte. S tem je tudi vstopil v Maksimilijanov najožji krog, kar je, kot bom navedel v nadaljevanju, Schafferjevo življenje precej spremenilo. Še posebej od trenutka, ko je Maksimilijan sprejel cesarsko krono drugega mehiškega cesarstva in odšel na to nesrečno ekspedicijo skupaj 6000 vojaškimi prostovoljci, tako imenovanimi Meksikajnerji. Med njimi je bil tudi Karl Schaffer, takrat že Maksimilijanov prijatelj.
Več besed o začetku in koncu Mehiškega cesarstva, spletke, razplete okrog tega, boste našli v knjigi, sicer bi zdaj vzelo preveč časa. Kar je za nas domačine še posebej zanimivo, je to, da se je naš sežanec v Mehiki začel ustvarjati tudi svoje družinsko življenje. Dobil je prekrasno ženo, ki je bila hči Maximilijanovega podpornika, milijonarja Bringasa. Na njegovem gradu sta bila cesar in šafer velikokrat gosta. Šafer je bil uglajen svetovljan, ki je obvladal mnoge tuje jezike, bil izvrsten jezdec in še veliko tega bi lahko naštel. Svečane poroke se je udeležil tudi cesar, ki je ženino in nevesti namenil lep poročni nagovor. Ženino sežancu je bilo takrat 34 let, njegovi mehiški nevesti pol manj, vsega 17 let. Tam se jima je rodil sin in cesar Maximilijan je prevzel vlogo krstnega botra. Gotovo je šafer edini sežanec v vsej zgodovini, ki je imel na svoji poroki cesarja, je bil ta krstni boter njegovemu otroku. Več zapisanega o dogajanju v tem vsega nekajletnem cesarstvu boste našli v knjigi. Za cesarja Maximilijana se je mehiška ekspedicija, kot vemo, končala tragično, z ustrelitvijo in propadom cesarstva. V čim krajši obliki zaključim predstavitev še z naslednjim. Po razpadu cesarstva je Karl družino pripeljal iz Mehike v Sežano, tu je nadaljevala svojo pot v šafrjevi hiši. Karl se je ponovno aktiviral v Avstro-Ugarsko mornarico. Mlada družina se je v Sežani povečala še za dva otroka. Si, tudi sam cesar je omenjal izjemno lepoto šafrjeve žene Marije. Predstavljamo si, kako je bilo to v Sežani, ki je bila takrat komaj kaj več kot večja vas. Vse je šlo nekako lepo naprej, vendar je prišlo do razdora v družini, ki je pripeljal do tega, da je Karl ostal sam. Ostali so šli v Mehiko. Par let pred smrtjo je tudi Karl odšel k njim, pa se je kmalu vrnil nazaj, sam. V knjigi so stvari opisane bolj podrobno. Marsikaj osvetli tudi del dnevnika, ki sem ga objavil, ni dokumentaren, prej literaren. Dnevnik veliko pove o njegovem piscu, o njegovi naravi, čustovanju, ki je povsem drugačno od zunanje podobe, ki je bila ustvarjena med domačini. Z izdajo knjige sem poskušal iztrgati pozabi tega davnega sežanca in ga pravilneje, bolj jasno predstaviti. Njegovo osebno življenje se je kljub približku psanjskemu vseeno zaključilo v osami, med štirimi stenami njegove vile ob cesti. Bil je obdan z odsevom cesarskega blišča in še več, bil je obdan z lepoto svoje družine, a njegovo življenje na koncu zvenelo povsem drugače. Vsekakor skrivnostna oseba ta naš davni domačin, ki se resnično zasluži, da ne ostane pozabljen. Mnoge podrobnosti, razširjeno pripoved, podatke, fotografije bo najbolje prebrati in pogledati v knjigi. Nisem poskušal obuditi spomin na tega človeka z realnim pristopom, pa tudi z občutkom pripadnosti lokalnemu, se pravi z eno ljubeznijo do domačega kraja. Ker sem predvsem slikar, sem napravil nekaj risb in eno sliko tega sežanca, majhno, na lesu, ki je bil včasih del nečesa v šaferjevi hiši. Tako sem še malo bolj povezan z njim. Ko pogledam sliko z njegovim portretom, se naj na pogleda včasih ujamesta, ne ujameta, ujamesta po krašku. Ampak greva naprej, vsak po svoji poti, pa vendar zaradi vseh teh let odkrivam tudi nekoliko štric. In enako želim tudi vam.